skupaj želimo graditi prihodnost nas vseh, ustvarjati. In prav to me je pred letom dni gnalo k odločitvi, da od besed pridem k dejanjem in skupaj z mlado ekipo začnemo drugače krojiti slovensko infrastrukturo in tudi energetiko. Mi imamo vizijo in verjamemo, da znamo delati bolje. Prvo leto je sedaj za nami. Priznati pa moram, da je bilo na trenutke težko in naporno. Leto izrednega tempa dela celotnega ministrstva. Ako gledam, kaj je bilo narejeno, sem res ponosen. Zato hvala vsem, ki nas podpirate in bodrite, ter nam vlivate moči, moči za naprej. Prvič v zgodovini imamo za infrastrukturne projekte na voljo več kot milijardo evrov in v tek poganjamo dobre projekte, ki so zaradi birokratskih ovir stali na mestu tudi več kot desetletje. Ampak ta želja po napredku nam vliva pogum, da najdemo pot tam, kjer jo tudi drugi dolgo časa niso. Skoraj polovico rekordnega proračuna namenjamo razvoju železnic. Te delamo modernejše, te delamo konkurenčnejše in hitrejše. Saj razumemo, da jih bomo le takrat lahko uporabljali. Boljše železnice pomenijo manj gneče na cestah, tudi boljše pogoje za gospodarstvo in zlasti veliko manj obremenjujejo okolje. Verjamem, da bomo v srednjem roku zgradili tudi novo železniško infrastrukturo, ki bo omogočila prevoz potnikov iz Maribora v Ljubljano v manj kot 55 minutah. Sam v to iskreno verjamem. Slovenske železnice imajo tudi 26 novih modernih vlakov, ampak to je šele začetek modernizacije celotnega voznega parka. Po desetletju obljub smo z mrtve točke premaknili tudi projekte Monike, Ljubljanskega potniškega centra, in res naredili vse potrebno, da se gradnja končno lahko začne. Bližamo pa se začetku glavnih del na največjem infrastrukturnem projektu v Sloveniji, drugem tiru, ki bo pomembno krojil usodo ne le Luke Koper in naše logistične industrije, ampak na nek način celotne Slovenije. Ob vsem tem napredku nemoteno prenavljamo še vrsto drugih železniških prog. Prenavljamo Gorenko, prenavljamo celotno Štajerko in začenjamo s Primorko. Sredi oktobra smo začeli z deli tudi na tretji razvojni osi. Korošci in Belokranjci si resnično zaslužijo sodobne cestne povezave in povezanost z ostalimi deli Slovenije, ki jim bo omogočila boljšo kakovost njihovega življenja. Zato projekt spada med najpomembnejše tri projekte našega ministrstva. Ko sem vstopil na ministrstvo, sem napovedal, da bo moto mojega dela infrastruktura pomiri ljudi. Nikoli. Nikoli namreč ne smemo pozabiti, zakaj smo tu. V središču našega delovanja je človek in njegova kakovost bivanja. Zato smo v času epidemije, ko so bile ceste prazne, pospešeno obnavljali državne ceste po vsej Sloveniji. Ponekod, recimo na avtocestah, pa smo dela prilagodili še turistični sezoni. In kadar je bilo treba, so in tudi še, dela potekajo tudi po noči. Naša vizija je tudi trajnostno naravnana. Spodbujamo trajnostne oblike prevoza, vendar pa smo pri delu tudi realisti. Zato delamo tudi v smeri dodatnega voznega pasu na mestnih opadnicah, ker vsakodnevno čakanje v gneči nikakor ne moremo sprejeti za normalno oziroma sprejemljivo. Le vsi ukrepi skupaj bodo dvignili kakovost našega življenja. Ker želimo boljšo pretočnost prometa in manj prometnih nesreč, smo na avtocesti med Šentiljem in Koprom prepovedali prehitevanje za tovorna vozila v dnevnem času. Pravimo, da z Ministrstvom za infrastrukturo gradimo Slovenijo. S tem ne mislimo zgolj na ceste, železnice in mostove. Ministrstvo za infrastrukturo ima resnično širši pomen. Naše delo se dotika slehernega posameznika, saj vpliva tudi na socialo, na gospodarstvo, na okolje, na prihodnost te naše domovine. Naj povem, da smo tudi v najtežjih dneh epidemije verjeli, da mora biti človek v središču našega delovanja in smo zato račun za električno energijo
vsaj znižali in tako pomagali ljudem pri premagovanju koronakrize. Kot relativno mlad politik, pa tudi oče, ne delam le za danes, ampak predvsem za jutri. Živeti želim v moderni, digitalni in napredni državi in družbi, ki dopušča razvoj različnih trajnostnih gospodarskih pobud. Zato smo pripravili zakon, ki bo dopustil prihod različnih digitalnih platform, ki omogočajo prevoze, kot je na primer Uber, Bolt in tako naprej. Od 1. decembra dalje tudi ne boste več lepili in odstranjevali vinjet, saj uvajamo sistem elektronske vinjete, ki jo bodo uporabniki lahko enostavno kupili prek aplikacije. Digitalizacija je nujna za napredek družbe, v to sem trdno prepričan. In ne nazadnje, za vlaganje v varno, zanesljivo in zeleno energijo so ustvarjamo tudi okolju prijazno Slovenijo. Za konec vam lahko le obljubim, da bomo tudi drugo leto mandata nadaljevali z enako trdim delom, z enako hitrim tempom in da nam ne bo zmanjkalo poguma pri premikanju na vides nepremostljivih ovir. Držim se namreč reka Nelsona Mandele. Vedno se zdi nemogoče, dokler ni narejeno.